Matenva, Fiskarma, Ajes, Ojheva, dobro jutro, dober dan in lahko noč. Halo, Miše Mitja. Zdravo, moje ime je Mitja. Dobrodošli v 6. epizodi po 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu. Končno je prišel ta dan, Škotska. Zgodaj zjutraj sem zapustil Severno Irsko in z letalom odpotoval v škotski Glasgow. Iz Glasgowa sem z vlakom nadaljeval pot do severa Škotske. Ko sem se navsezgodaj zjutraj odpravljal proti letališču, me je pričakalo prekrasno jutro. Bilo je brez oblačka, sonce se je sramežljivo poskušalo prikazati iz obzorja. Iz kmetije sem se odpravil proti letališču Belfast. Ceste so bile še mokre od dežja, vendar me to ni kaj preveč motilo. Še več, dalo je tisti čar ob sprehajanju po irski deželi. Moji koleški na kovčku so zbudili ovce. Bil sem opazovan. Na letališču nisem imel nobenih težav pri vstopu na letališče. Na letališču sem si privoščil irski zajtrk, sestavljenega iz slanine, klobasic, jajc, krompirja in fižola. Poleg tega sem naročil čaj z mlekom. Na Irskem in Škotskem se čaj pije z mlekom in moram potrditi, da paše ta kombinacija. Razlika med angleškim, irskim in škotskim zajtrkom je le v tem, kje ga ješ. Če ga naročiš na Irskem, je to irski zajtrk. Plus tega je kakšna sestavina pri irskem ali škotskem zajtrku več od angleškega. Brez težav sem se vkrcal na letalo družbe EasyJet za škotski Glasgow. Zaradi premalo zaposlenih je na primer na manchesterskem letališču totalni kaos. Zaradi premalo osebja na letalih odpovedujejo lete. Zaradi dolgih čakalnih vrst, čez varnostne preglede, ljudje zamujajo letala. Razlog je predvsem v tem, ker so letališča kot tudi letalske družbe zaradi covida odpovedovale kar nekaj zaposlitev. Sedaj, ko se je letalska industrija počasi začela pobirati, pa delavcev ni od nikoder. Po mojem je Združeno kraljestvo v primerjavi z ostalo Evropo udarilo še bolj zaradi Brexita, ker Združeno kraljestvo dovoli iz Evropske unije le delovno silo, ki ima višjo izobrazbo. Prav tako so se težave začele na letališču Gatwick ter tudi nekaj dni kasneje na letališču Belfast. Največje težave je imel prav EasyJet. Moram potrkati, da me je spremljala sreča. Upam, da me bo spremljala sreča tudi za domov, ko odpotujem v Slovenijo preko letališča Manchester. Na letalu je bilo polno ljudi oblečenih z modrimi nogometnimi dresi od nogometnega kluba Rangers iz Glasgowa. V tistem dnevu so Rangersi igrali finale Lige Evropa proti nogometnemu klubu Eintracht iz Frankfurta. Igrali so v Španiji in na žalost po streljanju 11-metrovk tudi izgubili. Me je kar fasciniralo, da je toliko Ircev šlo navijat v sam Glasgow. Iz prejšnje epizode vam dolgujem odgovor, zakaj je bila nad zastavo Rangersov izobešena britanska zastava. Lahko bi rekli, da je odgovor enak prejšnjemu. V Glasgowu sta dva nogometna kluba, za Rangerje navijajo protestanti, za Celtic pa katoliki. Ja, tudi na Škotskem, kot kaže, ne moremo iti med rivalstvom med protestanti in katoliki. Brez težav smo vzleteli iz letališča Belfast. Naslednja destinacija, Škotska.
Škotska je država, ki je del Združenega kraljestva. Pokriva severno tretjino otoka Velike Britanije. Škotska ima na jugovzhodu 154 km dolgo mejo z Anglijo, sicer pa jo na severu in zahodu obdaja Atlantski ocean, Severno morje na severovzhodu in vzhodu, te Irsko morje na jugu. Vsebuje tudi več kot 790 otokov. Večina prebivalstva, vključno z glavnim mestom Edinburgh, je skoncentrirana v osrednjem pasu, v škotskem nižavju Lowlands. Leta 1999 je bil ponovno ustanovljen škotski parlament, ki jo sestavlja 129 članov in je pristojen za številna področja znotraj države. Vodja škotske vlade je prvi minister Škotske. Škotsko v 650-sedežnem parlamentu Združenega kraljestva zastopa 59 poslancev. Glavno mesto je Edinburgh, ampak ni tudi največje mesto. Največje mesto je Glasgow. Škotska je druga največja država v Združenem kraljestvu in je leta 2012 predstavljala 8,3% prebivalstva. Leta 2019 je na Škotskem živelo 5,5 milijona ljudi. Obstajata dva moža, ki ju pozna vsak Škot. Robert the Bruce, ki je prijel za orožje tako proti angleškemu Edwardu I. kot Edwardu II. In ki je združil ljudi iz Highlandsov in Lowlandsov v hudi bitki za svobodo. In skromni vitez iz Lowlanda, Sir William Wallace. Wallace je ubil angleškega šerifa Lanarka, ki je umoril Valensovo ljubezen. Za njegovo glavo je bila postavljena nagrada, zato je Wallace ubral drzno pot. O podpori nekaj škotskih baronov je Angležem pri Stirling Bridgeu leta 1297 zadal odmeven poraz. Veseli Škoti so ga postavili za varuha Škotske, a njihovo veselje je bilo kratkotrajno. Wallace je nato naredil usodno napako. Spopadel se je z angleško vojsko, ki je močno prekašala njegove možje. In v hudi bitki pri Falkirku leta 1298 je angleški Edward I. uničil škotske bataljone in Wallace je za 7 let postal ubežnik. Medtem ko je bil leta 1305 v Glasgowu, so ga izdali in odpeljali v London, kjer so mu sodili zaradi izdaje v Westminster Hallu. Bil je eden prvih, ki je prestal grozljivo kazen obešanja, mučenja in razčetverjenja. Njegovo glavo so zabodli na London Bridgeu in delce njegovega telesa razdelili po več škotskih mestih kot mračen opomin na ceno upora. Robert the Bruce se je pridružil Edwardu I. angleškemu in ni znano, zakaj je pozneje spremenil svojo zvestobo. Morda je šlo za ambicioznost ali za resnično željo, da bi Škotsko videl neodvisno. Leta 1306 je v cerkvi Greyfriars v Dumfriesu umoril svojega edinega možnega tekmeca za prestol, Johna Comyena, in bil zaradi tega svetokrunstva izobčen. Kljub temu je bil nekaj mesecev pozneje okronen za škotskega kralja. Robert the Bruce je bil poražen v svojih prvih 2 bitkah proti Angležem in je postal ubežnik, ki so ga lovili tako Comyenovi prijatelji kot Angleži. Medtem ko se je malodušno skrival v jami, naj bi opazoval pajka, ki ni nikakor mogel splesti svoje mreže. 6-krat pajku ni uspelo. Robert si je sam pri sebi rekel, če pajku uspe naslednjič, bom tudi jaz poskusil ponovno. V 7. poskusu mu uspe. Robert je to razumel kot znamenje in se odločil, da se bo boril naprej.
In uspelo mu je. Njegova odločilna zmaga nad vojsko Edvarda II. Pri Bannockburnu leta 1314 je končno osvojila svobodo, za katero se je boril. Robert the Bruce je bil škotski kralj od 1306 do 1329. Torej, če ti prvič ne uspe, poskusi znova in znova. Robert the Bruce je pokopan v Opatiji Dunfermline, odlitek njegove lobanje pa je na ogled v Škotski nacionalni galeriji portretov. Vsak od številnih jezikov, ki se oziroma so se govorili na Škotskem v njeni zapisani jezikovni zgodovini, spada v germansko ali keltsko jezikovno družino. Razvrstitev jezika Piktov je bila nekoč sporna, zdaj pa se na splošno šteje za keltski jezik. Danes je glavni jezik, ki se govori na Škotskem, angleščina, medtem ko sta škotščina in škotska gelščina manjšinska jezika. Narečje angleščine, ki se govori na Škotskem, se imenuje škotska angleščina. Škotska angleščina se govori na vzhodu Škotske in na severnih otokih Škotske. Ta jezik govori še okoli 30% ljudi. Škotsko gelščino pa govorijo samo še na zahodnih otokih. Aktivno govorečih je le okoli 1,1% ljudi. Počasi smo se spuščali proti Glasgowu. Glasgow je najbolj naseljeno mesto na Škotskem in četrto najbolj naseljeno mesto v Združenem kraljestvu. Leta 2020 je imel ocenjenih 635.000 prebivalcev. Nahaja se ob reki Clyde v zahodnem delu Lowlandsov. Mesto si nisem ogledal, ker se mi je mudilo, da ujamem vlak proti severu. Uspelo mi je edino ujeti cerkev St. George Tron v samem centru mesta, tik ob glavni železniški postaji Queen Street Station. Za nakup vozovnice za vlak sem si namestil aplikacijo Trainline. Prek nje sem si kupil vse vozovnice za vlak. Kako zadeva deluje? Ko kupiš karto, je vozovnica še neaktivirana. Preden vstopiš na vlak, si aktiviraš vozovnico. Prikaže si ti QR koda, s katero strojevodji pokažeš, da imaš veljavno vozovnico. Za vožnjo čez 500 km dolgo pot sem plačal okrog 85 €. Iz Glasgowa sem se s prvim vlakom šel do mesta Inverness, iz Invernessa pa z drugim vlakom do Thursa. Vsak vlak ima možnost električne vtičnice. Ker imajo Britanci drugačne vtičnice kot ostala Evropa, se moral vmes dati potovalni adapter za evropsko vtičnico. In potovanje na Škotskem se je začelo. 3 leta sem čakal na dan, ko bom stopil na škotsko ozemlje. Res sem bil vesel, da so se mi uresničile sanje. Sprva sem mislil obiskati Fort William, vendar zaradi vremena in nastanitev sem se odločil, da potovanje začnem čisto na severu. Mislim, da je bila to kar prava odločitev. Z vožnjo z vlakom sem videl vse obraze Škotske, od Lowlandsov, kar v slovenskem prevodu lahko rečemo škotsko nižavje, do Highlandsov oziroma škotskega višavja. Da ne bom za vsako od naslednjih slik govoril, kako je vsaka lepa, kar roko na srce tudi drži, sem se odločil, da se bomo o pogledu teh slik učili škotsko gelščino. Ja, prav ste me slišali. Preko aplikacije Duolingo se učim škotsko gelščino že 2 leti. Ja, toliko sem zaljubljen v Škotsko. Skupaj se bomo učili nekatere fraze, v naslednjih epizodah pa tudi tvorjenje stavkov. Izgovorjavo bom predvajal iz aplikacije Duolingo, tako da boste slišali res tisto pravo izgovorjavo.
Škoti imajo lep pregovor, ki vzpodbuja iti naprej, kljub temu, da delaš napake na poti. Asher gaelic vristje na gaelic ansahišče. Kar pomeni, bolje zlomljena gelščina kot gelščina v krsti. Torej, nadaljujmo, učimo se in delajmo napake. Ste pripravljeni? Pa začnimo. Išer gaelic vrišče na gaelic ansahišče. Ima pa irščina podoben pregovor, bolje zlomljena irščina kot pametna angleščina. Mating va, Dobro jutro, mating va. Fisgr ma, dober dan, fisgr ma, Eiche va, lahko noč, eiche va. Ko sem se peljal z vlakom, sem videval take železniške postaje. Škotski stil in lepo urejene. Ok, nadaljujmo naprej. Hello, Zdravo, hello, falche, dobrodošli. falche, Zelo uporabljen pozdrav je tudi Kiet mile falche, 100.000 pozdravov. kiet mile falche. slanče, Na zdravje, slanče, Tahpale de charach, hvala prijatelj. tahpale de charach. Škotska gelščina ima za ljudi, ki jih spoštujemo, drugačno končnico. V tem primeru se zamenja zadnji del besede at s končnico ibh. tapaluv olive, Hvala, profesor. tapaluv olive, Če ponovimo oba stavka, opazite razliko? Tahpale de charach, tapaluv olive, Podobno je, če navedemo dve ali več oseb, je enaka končnica ibh. tahpalev, ili agus elisach, Hvala, Eli in Elizabeta. tahpalev, ili agus elisach. Ajas v gelščini pomeni in. Škoti zelo radi rečejo Slanje va, dobro zdravje. slanje va. Ko sem bil na vlaku, sem opazil zelo veliko kolesarjev, ki so prihajali na in iz vlaka. Na vlaku sem spoznal gospoda iz Manchesterja, ki je bil s kolesom. Čez dan malo kolesari, za ponoči pa si poišče kamp, kjer si postavi šotor ter prespi noč. Ponavadi je na istem mestu dan ali dva, potem pa gre na vlak in gre proti drugemu mestu. Zelo mi bi bilo všeč tako potovanje. Mogoče nekoč v prihodnosti poskusim tudi jaz. No, pa nadaljujemo z gelščino. kanshin ariist, Povej še enkrat. kanshin ariist. Moran tang, Najlepša hvala. moran tang, Cheery, Nasvidenje. cheery. V Invernessu sem moral prestopiti na drug vlak. Polovice poti z vlakom je bilo narejeno. Na drugem vlaku sem se večino časa vozil ob vzhodni obali Škotske. Spet čisto drug obraz Škotske. Uživajte! Sedaj si bomo pogledali, kako se beseda prijatelj lahko v povedi spremeni. Carriage, Prijatelj, carriage. Ma heen a carriage, odlično prijatelj. ma heen a carriage. Vidimo, da se besedi doda spredaj črka A ter v besedo doda črka H. Izgovorjava je v tem primeru čisto drugačna. V množini pa se ponavadi beseda malo spremeni.
Ponavadi se doda na koncu en. Ma hyn a charchin. Odlično, prijatelji. Ma hyn a charchin. Poslušajmo vse 3 vrstice še enkrat. Carriage. Ma hyn a carriage. Ma hyn a charchin. Ovov. Ojoj. Ovov. Gav mulishgal. Oprostite. Gav mulishgal. Can shin a viesht. Povej še enkrat. Can shin a viesht. Na gav drug. Ian. Ne skrbi, Ian. Na gav drug. Ian. Themi mi falav. Moram iti. Themi mi falav. Himi riešťu, Ian. Se vidiva kasneje, Ian. Himi riešťu, Ian. Enako kot v prejšnjih primerih, če nekoga spoštujemo namesto tu, ki bi lahko prevedli ti, uporabimo šiv, ki bi lahko prevedli vi. Himi riešťšev, Ehenath. Se vidiva kasneje, dedek. Himi riešťšev, Ehenath. Marsen leave, Olive. Nasvidenje, profesor. Marsen leave, Olive. Har ua alape. Ti si iz Škotske. Har ua alape. Torej, Škotska v gelščini pomeni Alaba. Kako se tvorijo stavki, si bomo pogledali v eni od naslednjih epizod. Še zadnji gelski stavek v tej epizodi. Čiri andraste. Nasvidenje za zdaj. Čiri andraste. Pa mi je le uspelo priti do mesta Thurso. Je najsevernejše mesto na britanski celini. Ima okoli 8000 prebivalcev. Če štejemo tudi okrog mesta, jih ima okoli 9100 prebivalcev. Kovček sem pustil v hotelu in seveda takoj šel na sprehod po mestu in obali. Je kar močneje pihal veter, vendar me to ni nikakor motilo. Našel sem mir, ker sem vedel, da mi je uspelo. Na Škotskem sem. Ob obali sem opazil par, ki se je družil na plaži. Nimaš lepšega kot to. Ljubljena oseba, plaža ter pogled na morje. Nato sem počasi šel do hotela, kjer sem si nabral novih moči za prvi resni ogled na Škotskem. Torej v naslednji epizodi me čaka vikinški otok Orkney s povezavami Egipta in ozvezdja Orion. Hvala, ker ste me poslušali in se slišimo do naslednjič. Čiri!